kako ta senka vas ubi, meni. Čuješ, sad ti gvišno ne boš šiva. Jaz sem še susedi treži rekao, mešti gvat, pa liter. Pa to si samo vam obečalo. Zdaj pa ga pija sem pozdrav. Veš kaj, to že je najčinim vse. Ja že sem tudi mojim kartoškim zotrpinom tudi menšnim. Ant, pa liter. Ja. Drogi sused, ti si resen drogi, ti samo nekaj ljudskega obečoblja, šokulje. Ja pa, kaj te zdaj jaz ne, jaz sem tak z razma. Ne?